Pripravi se z mano na moj delovni dan, kot Lidlov prodajalec. Žujo, danes sem pa zgodaj vstal. Če sploh ne bi rabo, ker danes itak delam popodne. Danes delam ob 2, zvečer sem pa fraj. Meni je ta urnik itak všeč. V vsakem primeru imam dosti časa zase. Danes bom v miru izpil kavo in si vzel čas za Miško. To je Miška, mi dva bomo se danes družila. Imam jo že 5 let in tudi službo v Lidlu imam že 5 let. Najprej sem delal v skladišču, pol sem pa šel v trgovino. Če želiš, Lidl poskrbi za tvoj karierni razvoj. Fajn mi je delati v takem okolju, ko me vsi spoštujejo. In grem pol ure prej od doma. Čas je za večerjo. Danes bojo tortilje. Ne bom se preveč hvalil, ampak res naredim dobre tortilje. Hvala, ko ste preživeli dan z mano. Znamo, Miška, ne? Če vas pa zanima delo v prodaji, mogoče celo z mano, veste, kje se morate prijaviti. Ajde, lepo se imejte!